slovenskega ozemlja, ki je pa še manj razumljiv govor. V Rezi imajo štiri govore in nobenega seveda mi tukaj ne razumemo, ker so se od 1420. leta bili ločeni od matične domovine, so se posebno po svoje razvijali. Ta zgodba, ta pesem pove pa o lisici. V Rezi imajo veliko zgodb o lisicah in tudi pesmi. Ta je o tisti, ki 3 leta ni imela otrok. Potem je pa zanosila, ampak ni zanosila z lisjakom, ampak z volkom. Starejši ljudje vedo, kaj to pomeni. Se zvukom ta bučo na vin se zvukom.